Torej, govori se o novi stranki, ki ne bi ustanovili, kaj je res ne? Današnja javna razprava o vrnitvi družbenega premoženja, ki je dejansko skupno zasebno premoženje vseh državljank in državljanov, daleč presega kakršnekoli razmišljanje ali pa aktivnost o ustanovitvi politične stranke. Kajti vsi udeleženci današnje javne razprave so, če povzamem in upam, da lahko vse v svojem imenu to naredim, ta hip, opozorili na to, da želijo živeti v povsem drugačni državi, kot je bila organizirana po plebiscitu, ko smo glasovali za samostojno in neodvisno Republiko Slovenijo. Tako da današnji posvet dejansko presega kakršnokoli razmišljanje o politični stranki, ampak pomeni en majhen plebiscit, ki se je zgodil. In moj cilj je dejansko, da se ljudje v Sloveniji na plebiscitu odločijo o tem, v kakšni državi bi v prihodnosti živeli. No, ampak vseeno rekli ste presega, ampak če se nekoliko delimo od posveta, vi osebno s somišljeniki, podporniki, prijatelji, karkoli delate na tem, da bi ustanovili novo stranko? Še enkrat bom podaril, današnji posvet in javna razprava resnično tako pomembna, da preusmerjanje pozornosti recimo na ustanavljanje politične stranke, bilo katere, je tako nepomemben dogodek, da se dejansko danes ne bom okrog tega opredeljeval iz razloga, ker spoštujem to, kar so ljudje danes tukaj povedali. In politične stranke se bodo pač imele možnost potem tudi na volitvah izmeriti in videti, koliko podpore recimo bo svojim pogledom, katero od političnih strank dobila. Ali bo katera pripravljena seveda se odzvati tudi na to, kar ljudje govorijo, pa mislim, da je ključno vprašanje, se ne nazadnje se srečujemo tudi s tem, da je udeležba na volitvah, bodi si zadnjih predsedniških ali pa če spremljamo državnozborske, iz mandat v mandat manjša, kar govori o tem, da je očitno prišel čas, da ne govorimo o političnih strankah, ampak o tem, kar si ljudje želijo. Da se vam ne zdi, da politična stranka, ki recimo je 4 leta v parlamentu, lahko več naredi za ideje, ki so bile danes predstavljene kot en dogodek, ki se ga pač več držijo somišljeniki, torej med sabo širijo idejo, ki jo vsi verjamajo. Tako stranka lahko to bistveno bolj prezentira na vrn. Se vam ne zdi, da stranka lahko več doseže s tem, kot ste recimo lahko danes? Stranka lahko doseže več, zgolj in samo, če prisluhne ljudem. Ljudje so danes spregovorili in to je tudi to ključno sporočilo današnjega dogodka. Ali drugače, če vprašam, vas je zdaj kot poslanca SD razočaralo njihovo delovanje, kar se tiče takšnih tem. Je to razlog lahko, da, ker večkrat ste glasovali drugače, vaše ideje so različne od njih, od večine, je to lahko razlog za novo stranko? Jaz sem že kot takrat kandidat za podpredsednika stranke socialnih demokratov zelo jasno povedal, da kandidiram na to funkcijo zato, ker želim, da socialni demokrati postanemo alternativa neoliberalni politiki. Zato tudi različna glasovanja v državnem zboru, predvsem v tistih stvareh, ki dajajo temelj izvajanju neoliberalne politike in posledično seveda tudi jemanja dostojanstva ljudem. To je nekaj, kar sem delal in bom počel seveda tudi v prihodnje. Tako da upam, da bo tudi ta stranka seveda to prepoznala. SD volitev. Torej boste, bom tako vprašala, boste na prihajajočih volitvah kandidirali na listi SD-ja ali morda na kakšni drugi listi? Ta hip poteka znotraj SD-ja postopek evidentiranja kandidatov. Lahko povem, da sem evidentiran. Kakšna pa bo končna odločitev stranke, ali me bo prepoznala kot kandidata, pa si danes ne bi upal napovedati, kaj te o tem bo odločalo in predsedstvo in seveda tudi sama volilna konvencija stranke. Pa je lahko tega odvisna vaša odločitev, ali bi ustanovili svojo stranko do tem? Lejte, prizadeval si bom za ta moj pogled vodenja in urejanja razmer v Sloveniji, ne glede na to, kaj se bo zgodilo, recimo ali na predsedstvo ali na sami konvenciji stranke,
in pri tem bom ustrajal. Če je pač potem ta pot, pred katero bom postavljal, takšna, potem jo bom zagotovo tudi izbral. Se pravi, ali v SD ali pa v lastni stranki. Vas prav razumem. Svoje poslanstvo boste uresničili ali tako ali pa drugače. Tako je. Če se stranka odloči drugače, zagotovo bom nadaljeval to pot, da pridem do tega, da ljudem odprem možnost, da si drugače organiziramo državo, kot imamo tako. Kdaj lahko pričakujemo vaše bolj močno sporočilo? Danes ne želite razkrivati ali drugače ne zanikate, no, saj to, ker recimo Požar Report že danes poroča o ustanavljanju nove stranke, ne zanikate teh informacij? No, lejte, današnji dogodek je res tako pomemben, da mimo tega, kar sam čutim, kar sam vidim in kar sem tudi sam soorganiziral, ne morem, zelo pomembno pa mi je, da so ljudje imeli možnost to tudi sami povedati. In s tem je bil ta dogodek več kot upravičen in ta javna razprava več kot pomembna, ker je resnično samo ocenjujem, da je to bil en majhen plebiscit. Samo še to, kdaj bo znano dokončno, ali boste evidentirani na listi stranke SD ali ne, rekli ste, ni odvisno od vas, odvisno od drugih, kdaj ne bi bila ta odločitev? Torej stranka je sprejela dinamiko, ne, po kateri naj bi ti postopki tekli. Daj, sam ne razpolagam zdaj ta hip s tem urnikom, da vam bi natančno sporočil. Zagotovo je pa to možno dobiti pri, ne vem, recimo pri sekretarju ali kaj podobno. No, ampak govorimo o tednih, mesecih, kako hitro grejo te postopki? No, glede na to, da bo po vsej verjetnosti prišlo do državno-zborskih volitev v juniju, potem ta časovnica zagotovo, in vem, da ni veliko nekako dolga, ker enostavno ni časa za neke dolge postopke več. Torej lahko vaše sporočilo o morebitni novi stranki pričakujemo do, ne vem, novega leta? Po kongresu? Lejte, zdaj ponovno opozarjam na to, kar sem že prej povedal, da je moje delo tisto, ki ga želim predstaviti ljudem. Ali bo to dovolj ali ne, ne, za odločitev, da sem kandidat ali ne, pa seveda sam ne želim zdaj prejudicirati oziroma postavljati druge v položaj, preden se o tem sami ne odločijo.